Z vami so kandidatki in kandidatka iz Ljubljane Bežigrada. Vlagamo liste po celi Sloveniji. Izjavo bomo imeli tukaj, tako da uvod bo naredila Nataša. Potem bo Luka Omladič povedal par programskih zadev in na koncu tudi Svetlana, ko povedala, zakaj je Levica, zakaj kandidira. Če boste imeli kakšno vprašanje, prosim, da naslovite. Glede kakšnih takih političnih vprašanj, boste pa Nataša povedala. Zdaj pa prosim, Nataša, da najprej ti narediš en uvod, potem pa nadaljujemo. Lep pozdrav vsem skupaj. Kot ste slišali, danes po Sloveniji vlagamo naše kandidatne liste. Levica vstopa v volilno kampanjo in pa na aprilske državnozborske volitve bistveno okrepljena in tudi pomlajena. Liste vlagamo v vseh 8 volilnih enotah. Na njih kandidira 86 kandidatk in kandidatov in sicer bistveno več kandidatk tudi v izvoljivih okrajih kot v preteklosti. Kandidatke in kandidati prihajajo pravzaprav iz vseh družbenih slojev, so vseh profilov, poklicev. Stop. Aljaž, stoj od zadnji. Pa drž. Ne bo druge, tela gremo od tu dalje. Pa bomo od tu dalje šli, ni treba vsega ponavljati. Zadnji stavek, ne? Torej, lahko nadaljujem. Kandidatke in kandidatki prihajajo iz vseh družbenih slojev, so vseh profilov, vseh poklicev, iz različnih družbenih sfer. Med nami so... Daj dol, brez tega. Bomo se zdaj bavali. Med nami torej kandidatke in kandidati prihajajo iz vseh družbenih slojev, so različnih poklicev, iz različnih družbenih sfer in sicer prihajajo iz akademskega okolja, iz kulture, umetnosti, prosvete, zdravstva. Na listi so mestni svetniki oziroma mestni in občinski svetniki in svetnice, mladinski delavci in delavke, predstavnik Združenja borcev narodno-osvobodilne borbe, sindikalisti, skratka, predstavniki nevladnih in civilno-družbenih organizacij, humanitarnih organizacij, skratka, kot rečeno, iz vseh okrožij, celo šahovskega velemojstra imamo na naših kandidatni listi. Naj povem, da to soboto bomo na Gornjem trgu ob 12. uri predstavili čim večje število kandidatk in kandidatov in lansirali naš slogan za kampanjo in tudi nekako podrobneje predstavili vsebine našega programa. Levica vstopa v to kampanjo z enim samim namenom in jasnim ciljem, da se spremeni oblast in da ponovno povrnemo družbi demokracijo in pa neko socialno, pravično in pa ekološko prihodnost. Zdaj, kar se Levice tiče, vemo, da je edina edina stranka demokratičnega in ekološkega socializma pri nas. Levica je zelo drugačna. Levica je bila vsa ta leta, vseh 8 let dosledna, se pravi, nikoli vpletena, nikdar vpletena v nikakršno afero, v nobeno korupcijo. Zmeraj smo dosledno zasledovali cilje našega programa in se držali obljub. Takšni ostajamo še naprej, na to lahko računate in zato vabim vse, ki delijo z nami podobna stremljenja, podobne ideale, da se nam 24. aprila v čim večjem številu, čim bolj množično pridružite na državnozborskih volitvah in se skupaj z nami izborite za pravično in boljšo prihodnost. Hvala, Nataša. Luka, izvoli. Hvala, nekaj besed o programu Levice za te volitve. Levica gre na te prelomne volitve res z vsem. To pomeni z vsemi ljudmi, z vsem znanjem, z vsemi izkušnjami 8 let našega političnega in aktivističnega dela. Podnebne spremembe
zmanjševanje socialnih in delavskih pravic, potem povečevanje neenakosti, pomanjkanje stanovanj za mlade, ugrabljanje demokracije. To so obrazi krize, ki je v resnici kriza sistema. In reševati jih ne moremo samo z nekimi površinskimi politikami, ampak s političnim programom, ki bo spremenil sam njihov okvir. To pomeni s programom za družbene in sistemske spremembe. V Levici se bomo brezkompromisno borili za javno zdravstvo, za dostop vseh ljudi do najboljših zdravstvenih storitev. Z resničnim načrtom obsežne gradnje bomo mladim zagotovili stanovanja, ki so človekova pravica, ne pa luksus nekaj srečnih. Delavske pravice, pravična plača za delo, varni pogoji dela, sindikalno organiziranje in delavsko solastništvo so temelji našega političnega dela programa, kar se tiče delavskih pravic. Okoljska kriza in podnebne spremembe so največji eksistenčni izziv naše generacije, od katere je res odvisna naša prihodnost. Boj proti podnebnim spremembam v Levici postavljamo v središču našega razvojnega programa. S spremembami, ki naslavljajo sam sistem izkoriščanja narave in okolja, s pravičnim prehodom v živo prihodnost. Na teh volitvah tudi branimo obstoj demokracije v Sloveniji, svobodne in neodvisne medije, preživetje civilne družbe in preprečitev ugrabitve vzvodov oblasti. Naša družba ima dovolj virov, da lahko zagotovi blaginjo za vse, ampak razporediti jih je treba na pravičen način. Levica gre na volitve s programom za ekološki in demokratični socializem, s programom za vse, ne le za peščico. Hvala. Lahko mikrofone sam prilagodimo? Ali v redu to? Ok. Svetlana, izvoli. Poveš, zakaj je Levica, zakaj je treba voliti Levico, zakaj si ti za Levico odločila? Moj razlog je prvo, da me je nekdo povabil, prvič v življenju. Na drugi strani me je povabila stranka, za katero sem volila zmeraj, in program te stranke mi popolnoma odgovarja in se strinjam z vsemi točkami in strinjam se tudi, oziroma pohvalila bih etično zgodovino te stranke, ki nima za sabo nobenih umazanih sledov, ničesa takega. Seveda, jaz nisem med novimi mladimi, jaz sem stara, bolna, invalidka in sem veliko premišljevala, ali bi se kot takšna sploh odločila za nekaj podobnega. Ampak na koncu sem dojela, da če me mladi, aktivni, zelo dinamični ljudje, ki imajo odnos do politike in do socialnih težav te države in do kulture in do vsega drugega, če oni mislijo, da bom koristna, pa morda bom res koristna, dokler lahko. Torej, to so moji razlogi. V tem trenutku, in tu bi se popolnoma strinjala s tistimi, ki so že povedali, da so te volitve zgodovinske volitve, in res so. Na teh volitvah se bo odločalo, kakšna bo prihodnost, res, kakšna bo bližnja prihodnost, morda tudi več. Odločalo se bo o tem, a bomo se izvlekli iz situacije kolektivne psihopatologije, v katero smo upadli zaradi napak te vlade, ki jih je uspela nakopičiti samo polovici mandata. Torej upajmo, da bodo spremembe temeljne, radikalne, humane in da bomo res začeli skrbeti za tiste, ki so največ trpeli v bližnji prihodnosti in tudi v tem, kar se zdaj dogaja. Moramo končati politiko popolne neenakosti, popolne arbitrarnosti, kar se tiče kulture in etike, in seveda posebej moramo skrbeti za pismenost. Ne samo navadno, ampak tudi pismenost v politiki. Moramo ukiniti sovražni govor. Moramo se navaditi, da govorimo logično, v smeri slovničnih pravil, v smeri retoričke eksaktnosti, v smeri resnice. In če bomo to uspeli, ta naloga mi je posebej pri srcu, bomo pa res sposobni spreminjati zadeve, kot so danes. Hvala.
predvsem za gospoda Omladiča. Ja, sam se boste verjetno prišli. Pomagaj. Tako, v redu. Ja, ja. Mene se mi zanima. Čakaj. Pošli, da jaz ne petljam. Kaj biti? Kako se vam zdi, da bo efekt vojne v Ukrajini vplival na rezultat levice? Zdi se, da ste edina stranka, ki nekako zagovarja to pacifistično politiko, medtem ko se zdi, da se cel slovenski politični prostor, pa tudi širše evropski in pa mogoče celo svetovni, v luči seveda vojne militarizira. Vam to lahko škodi? Ne vem, ali nam lahko škodi ali koristi, ampak levica pač ostaja na svoji poti, zavezana miru, zavezana nemilitaristični politiki. Problemi, ki jih naslavljamo v levici, kot so podnebne spremembe, stanovanjska kriza, strukturna neskladja v družbi, ostajajo tukaj in mislim, da kljub tej grozni, strašni vojni v Ukrajini bomo vendarle imeli možnost, da sporočimo in komuniciramo naše ključne razvojne predloge za Slovenijo in za volitve. Najlepša hvala za vašo prisotnost. Sporočilo še pošljem. Še kaj bomo vložili, bom jaz. Tako da mi bomo še en session zase, mogoče... Boste posodno vložili? Kako? Ja, vseh osmih? Ja, bomo vseh osmih. Okay. Gospod Strašmak, ste se občali volitvah prvič kandidirate, ne? Če so vas prvič povabili, na kakih volitvah prvič kandidirate? Nisem vas razumela. Če prvič kandidirate, na kakih volitvah, ki ste prej rekli. Ja. To je, ni treba. Kar tako, ja. Debata, prvič volite. Ja.